Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice in nova afera pretresa naše kmetovalce, pretresa Slovenijo, afera Mlejko, namreč v nekaterih zbiralnicah mleka so ugotovili prisotnost prepovedanega kloramfenikola v mleku in seveda to ni dobro in iz tega je nastala cela štala, če se lahko tako izrazim in zato sem jaz danes pred mikrofon povabil enega izmed glavnih pridelovalcev mleka v severovzhodni Sloveniji. Z nami je gospod Ivan Šterbalc Johannes iz Zlatoličja. Gospod Šterbalc, ki ima torej zelo znano domačijo pri Johannesu se imenuje. Torej, gospod Ivan, dober dan. Dobar dan. Torej, vas je še posebej udarila zdaj ta prepoved oddaje mleka. Ne? So tudi pri vas našli te stvari notri. Ja, vdarilo meni nič, ne. Čutili bomo to po žepu. Čujte, nam ja, meni ja je hudo, ko moram vsaki dan tavžen 200 litrov tega zlata bili tu po polju. Bote kozarc mleka? Ne bom zdaj, gospod Ivan Šterbalc. Kaj se bojite? Ne verjamete, to ti bandi. Vse to ni nič res. Ne bandi, ja. Noc se dava to, da je mleko tako, mleko bolj bistro. Se da to ni bote en kozarc? Ne, potem bom, gospod. Vidite, kak narod vuni stoji, pa ja, si želi pa. Ja, vse res kaj stojijo. Ja, kupli bi radi, imamo tu vse proizvode. Kupli od mene kupujejo, zdaj pa ne morje, moram sebe glivati, ne. No, dajmo zdaj. Nijemo mleka, nijemo sira, nič nijemo, zaradi ote bande. Aha, no, dajte. A, gospod Ivan, se opravičujem, kaj pa ti zvoki? Čujte, jaz sem zdrav, nam je zavijo zvokih, tako mi zdravnik, pa to vsi doktori pravijo. Jaz sem zdrav, jaz celo življenje toto mleko pijem in od malega že moj stari fotere, no, davo nekaj mleko. Ja. In ni, zmao ni nič narobe, razumete? Blir. A ne, me za norca babolaniga mete, če misle tak met? Ne, gospod. Jaz priznam, jaz sem prvi rekel, mi davamo coj tu neke stvari, da je mleko boljše. Aha. Drugi pa prikrivajo, pa se lažajo. Zdaj pa tisti prodavljajo, mi pa to bek blivamo. Kaj je to pošteno? Ja, gospod, jah, ne bomo več spraševali, očitno to gospoda Ivana precej razburi. Ampak načeloma se ne bi smelo dajati zrave, ne? Sploh ne take stvari, to ni dobro za otroke. Vemo, otroci veliko mleka spijejo, pojejo mlečnih proizvodov, ne? Čute, zdaj naenkrat, ko tota afera, zdaj se vun bližo, zdaj mleko, najbolj važno. Lejte, kaka voda v strane, jaz doma pipo otrem, pa žuto teče. Se bodo vode ravno ben, ne bo jim gor stopo, če moja veze do vrha, tam v Ljubljano, blir, ne? To pa ne, ne? Zdaj so se na mleko spravili, pa pravite vi otroci, pa to se vsak takoj otroke da v prvi red, da bi rad nekaj dosegel. Čujte, kaj imate tote matere, ko hodijo v disko, pa se pri muziki zvijajo, pa kadijo, pa pijajo tote žgane pijače, pa imajo malo deco na zizi, to pa te ni, ali kaj? Kaj imate v tistem mleku, noter, blibur? Kaj mi bote vi rekli, zdaj, ja, to pa je zdravo? Čujte, ko je bil Tito tu, aha, ko je odprl toto našo hidroelektrarno, Zlatoličje, ne? Takrat so Amerikanci dol tote UNRWA pakete metali, pa so noter bila zdravila, koji niso imeli kam dat, pa je sam Tito rekel, to ne imamo v zemljo, pa nikam davali v mleko, vržite. In to že tis leta 48 je bilo v mleku nekaj. Ne, mi vi govorite, zdaj tu pa me žučnega, dajete blir, blir, blir. Gospod Ivan, pravite že od nekdaj v mleko, ali kaj, če se ne motim. Ste tudi pred časom trdili v enem izmed svojih nastopov, da to, kar ljudje mislijo, da je kakao oziroma čokoladno mleko, v bistvu ni čokolada, ne? Sveja, to vsi mislijo v toti velikih fabrika, ko na totem čokoladnem mleku služijo. Kaj te mislijo, da to je kakao not? To se je toliko totega zdravila not vrža, da barvo spremeni. Vse te jašči bi toliko noter davo totega, ko bi pajte klora, pa se to sploh klor ni. To je nekaj, da je mleko bolj... Moram fej nikoli, gospod. To je nekaj, da je mleko ne gosti, ni pa džin nič drugega. Kaj vi mislite tu? Poglejte moje proizvode. Tu, ja, Johannes light jogurt, mi zdaj stoji, ne morem ga delati. Johannes težki, to alpinisti uporabljajo. Zdaj, če ena skupina ni gor prišla, ko jim nis mogo dostaviti, na ustni ti so čaka. Johannes težki, to je jogurt. Johannes težki je tako, da bi celi kamion testenin pojedo tako moč ima v sebi, toti jogurt ga ne morem delati. Zdaj mi vi rečite, blir, da je to zaradi tega, ker sem davo klor noter, vse ni res. Pa sira, koliko? Vsi mi tam stojijo vrsti, Ivan Talec, to je naš znani sir, pa drugega, totega žutega, Johan Damec. Tu ne moramo delati nič, pa mleko bek blivamo, kaj si tebi mislite? Razumeš? Pa jim bojo pravili neka zdravila, blir, blir, a leta 48 smo že no davali. In kaj še jaz ne naredim, se me vidite, ti vi tu na štiri oči, mislim na šest, še toti vaši, toti mi šlošalkami, z toto helmo tu stoji. Tehnika. Kaj z mano mogoče, tehnik, ja, kaj z mano mogoče, kaj narobe, blir, kaj sem jaz bolj, ne narobal, blir, blir, od drugih, ali kaj? Kaj sem pri celo življenje, blir, blir, že toto mleko pijem, pa sem zdrav, to lahko vse dvignem, vas dvignem, blir, blir, gor, to, vidite, mi skačete po glavi vsi. Ja, res se opravičujem, gospod Ivan Šterbalc,
kmetija oziroma domačija Johannes, predelava mleka in mlečnih mleka in mlečnih izdelkov, kot vi pravite. Jaz se pravičujem, če smo vas razburili, vsekakor ste povedali zdaj svojo resnico. Še morda kako sporočilo sem, ki jih je strah zdaj mleko pit? Čude, jaz ne več nič rekel. Kaj sem rekel, sem rekel. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, da naslednjič ne pozabite. Resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.